vas prav poslušala in se dobro naučila, bi naprimer pri tej veji najprej odstranila vse tiste suhe poganke. Plast slame bomo spet obtežili malo z preparelim kompostom. Lahko damo na samo železno oporo, kot je tu, in imamo nekoliko drugačno postavitev. Mlada aktinidija, katere deblo je Marjan Kogelnik novembra zaščitil z apnom in jo obdal s praprotjo, je kratko in milo zimo dobro preživela. Sadiko je posadil pred 4 leti. S prvo rezjo je na osnovni veji, zdaj deblo, pustil 2 očesi. Nato odstranil šibkejšo vejo in močnejši poganek vzgojil do vrha. Priporočljivo je, da ko je aktinidija prvo leto odrezana, damo v zemljo en količek, napnemo vrvico do vrha etaže in potem ji pomagamo, da se po tisti vrvici ovija do zgornje etaže oziroma do tam, kjer bo zrasla. Ko doseže žice na etažah, jo tam z vezicam pritrdimo in potem v jeseni tisto špago odstranimo. In smo jo lepo vodili, da ni šla nekje po svoje ali se kje obrnila v neko drugo smer ali pa celo odlomila preko leta. Marjan se je odločil, da bo aktinidijo vzgajal v 3-etažni kordonski obliki. V drugem letu so iz osnovne veje zrasli kordoni, ki jih je spomladansko rezjo prikrajšal na vrhu. V tretjem je odstranil šibke dele kordonov, aktinidija pa je že imela prve plodove. Letos, v 4. letu, bomo pa zdaj pristrigli na kordonih te poganke zelo na kratko. To bomo jih kar takoj že. Lahko bi jih odrezali celo samo na eno ali 2 očesa, ampak ta je močnejši, zato sem ga pustil daljšega. V tem primeru, če bi rezali na 1 ali 2 očesa, teh slabotnih očes ne štejemo, ker so take, bi lahko rekel, plitve, zelo nizke in te običajno ne bojo odgnale kakih kvalitetnih. Rabimo pa potem kvaliteten rodni les za naprej. Tudi pri temu naprej bomo pustili recimo 3 očesa, 1, 2, 3, tega ne bom štel, ker so taki slabotni. Tole, ko je pa slabše, pa bomo porezali čist na kratko. Pa tole tudi na kratko. Potem imamo tule naprej, je tudi malo močnejši, te bomo pustili 2 očesa, pa še tega tretjega. Tole bomo takole čist na kratko prikrajšali. Tole bomo mu pustili pa tudi samo 1 kvalitetno oko, pri temu tudi samo 1. In to je zdaj kordon pripravljen za letošnje leto. Z ostalimi kordoni ravnamo enako, zdaj pa če gremo na ta kordon, ta bo letos odgnal, ta je lansko leto odgnal, je dober še do tu nekje, ko se začne malo slabši, tanek les ga bomo pa odstranili. Zdaj, če želimo, da bo še daljši, bomo potem tu na koncu nekje pustili, da bi se še podaljšil, ampak v tem primeru je tu dovolj. Potem imamo tule tale zgornji, to je pa en tak slabotni kordon, bomo ga pa tudi takle nekje prikrajšali, pa bo v letošnjem letu potem nadaljeval, tu ga bom poznaj pritrdil, bo pa v letošnjem letu nadaljeval svojo pot tja po etaži. Tole je tako slabotno, bom dal stran. To je zdaj ta kordon tudi porihtan. Zdaj pa, če bomo še tu pogledali to, ko je pa lansko leto rodilo, bom pa odrezal recimo na 3 očesa, če bi bila zelo močna, bi lahko tudi pusto 4 ali celo 5 očesa, ampak to bom dal na 3 očesa od zadnjega ploda. Pa pri temu isto. 1, 2, 3 očesa. Zdaj imamo še pa tega spodnega. Tole bomo tu dali čist na kratko. Tole lahko gre v stran. Tega pa je tudi tu naprej bolj slab, bo šel v stran, pa bo potem letos nadaljeval pot naprej do kraja etaže. To, ko so pa tule na vrhu, te bom pa potem še tu dal dodatne žice, jih pa samo prikrajšam, bojo pa, če to računamo kot deblo, bo pa to kordon za naslednje leto. Moram še pa zdaj spomlad napeljati dodatne žice, da bo ta kordon obešen. Tega bomo pa prikrajšali takole. Medtem, ko je bilo pri mladi aktinidiji mogoče prepoznati, kako in kam se razraščajo nove veje in katere so neuporabne, je bilo v goščavi te skoraj 30-letne aktinidije to težje vedeti.
Če sem vas prav poslušala in se dobro naučila, bi na primer pri tej veji najprej odstranila vse tiste suhe poganke. Ja. To je tu, pa tale. Ja. Odrežemo čisto pri veji. Ja. To je v redu. Se pravi, pri tej, ki je rodila, pa odrežemo nekaj očes, 3-4 očesa za zadnjim pogankom, oziroma za zadnjim rodnim, plodom. Ja. Zadnjim plodom. Se pravi, tu, 1, 2, 3, za tem pogankom. Za tem očesom, ja. Očesom. Pa pošel ni res. Ja. Tako, pogledava še to vejo. Tukaj tudi recimo, se pravi, to je bil zadnji plod. 1, 2, 3, za tem. Ja. Ko je že ima nekoliko tanjše. Ja. Tako. Kaj še nama ostane? Zdaj pa ostalo mi še zdi, tja naprej. Tisto je, tisto je. Odstranila. Ja. Zdaj tale tudi ne velja, ampak tudi ta je toliko slabotna tu na kraju, da se je ne splača puščati. To pomeni, da bi dali vse od tega poganka tule v stran. Se pravi, kar od tukaj. Ja, točno. Tam je malo bolj trda. In taka bi lahko bila pripravljena za naprej. Tak, ti Nidija je stara skoraj 30 let. Ja. Kako se lotiti obrezovanja v tej goščavi? Tukaj je taka goščava, se je najlažje znajditi tako, da odstranimo tisto, da se najprej razreči. To pomeni, zdaj bomo najprej odstranili tisto, kar je zaven. Zaven je pa tisto, kar je posušeno, kar je izrojeno. Izrojene smo že tu videla, da so taki, ko na koncu nimajo, ki na kraju nimajo več poganka. Tudi to je preslabotno za naprej in taki so za odstran. Ta je suha. Torej, obrezujete postopoma? Najprej razrečim, postopoma, ampak če bi htel zdaj jeti vse na čisto, že od začetka je to skoraj nemogoče. Se je nemogoče znajditi v tej goščavi. Zato odstranim najprej, ta nima nobenega mladega poganka iz lanskega leta in bomo jo dali v stran, to je malo trdo. Tako. Gre tole v stran. Potem mama tule, kar tole, je tu naprej tudi slabotna. Je taka tanka vejica naprej, da je nima pomena pustiti, ker tudi tu skozi zgoraj nima nič. In gremo, spremljamo do kje. Zdaj, če nismo sigurni, da bomo kaj odrezali, kar bi moralo ostati, jo odrežemo kar postopoma. In nadaljujem to pot do tule in tu vidim, da je tu en pogank, ki bom poznaj, ko se bo razrečilo, se bo pokazalo, če bo primeren za naprej. Zato zdaj najprej odrežem tu. To je šlo ven, zdaj bomo pa kar tule naprej, tudi to je tu naprej preslabotno, tole je izrojeno in spremljam naprej, do kje bom jo stran. Najprej jo tu, da vidim, kaj se dogaja naprej in še više, da odrežemo vse to stran. Zimsko spomladansko rezjo Marjan ponavadi odstrani vsaj tretjino vej. Letos jih bo več, ker so zaradi lanske dobre letine številne izrojene. Obrezuje postopoma. Najprej odstrani vse posušene in neuporabne veje. Nato se loti mladih rozg. Če so te lani že rodile, jih odreže po tretjem oziroma petem očesu. Če bomo z njimi nadomestili daljše izrojene veje, pa jih skrajša na 7 očes in pritrdi na mesta odstranjenih vej. Pripravili bomo visoko gredo. Ogrodje smo vzeli kar navadni kompostnik, ki smo ga zložili skupaj. Stene smo obložili z juto, zato da nam zemlja in pa ostale stvari ne bodo uhajale ven. Istočasno pa juta tudi zadržuje vlago. Najprej bomo na dnu položili grobe veje, katere nam služijo za drenažo. Kompostnik naj bo visok tam nekje od 80 do 120 cm, širok tako, da dosežemo iz vseh strani, da lahko obdelujemo. Drenažo postavljamo zato, da je v bistvu kompostnik oziroma visoka greda je zračna, da se ne zadržuje v njih odvečna vlaga. Istočasno nam pa to služi tudi skozi naslednja leta, da nam stvari preparevajo in ohranjajo hranilne snovi oziroma kompost se ustvarja. Za drenažo uporabljamo debela debla, kasneje naložimo tanjša veje, zlagamo jih prekrižano,
zato da se vmes ustvari zračni prostor. Na te veje bomo položili še drobne veje, da zapolnimo prostor. Materiala za drenažo smo napolnili do višine 40 do 50 cm. Zdaj bomo dodali še grob kompost, lahko bi dodali tudi narobe obrnjeno travno rušo, zato da obtežimo in stvari povežejo se med sabo. Zemlje bomo dodali tam nekje do 5 do 10 cm. Visoke grede si lahko pomagamo tam, kjer imamo neprimerna zemljišča. Da so polna kamenja, da so polni ostankov od gradnje, neprimerna zemlja, težka tla, mokra tla, zamočvirjena tla. Z njimi si ustvarjamo boljše pogoje za rast rastlin, pri sami oskrbi rastlin. Po eni strani imamo visoke grede višine od 80 do 120 cm, kar je primerno tudi za pletje, zato da nas ne boli križ. Primerne so tudi, če prilagodimo višino za tiste, ki so recimo na invalidskih vozičkih, prav tako lahko obdelujejo grede in pa z visokimi gredami, če si izberemo tudi drugačno ogrodje, v bistvu lahko popestrimo svoj vrt, sploh te manjše obhišne vrtove. Kot naslednjo plast v visoki gredi dodamo organsko maso, v tem primeru bomo pri nas uporabili slamo, ki jo položimo po površini tam nekje 15 do 20 cm na debelo. Organska plast nam služi kot tvorba organske snovi za naprej, istočasno pa nam tudi visoke grede postanejo toplejše. Z svojim preparevanjem ogrejo visoko gredo, zato nam tudi stvari hitreje rastejo in uspešnejše rastejo. Na mesto slame lahko uporabljamo tudi v bistvu v jesenskem času listje, neprepareli organski materiali. V bistvu so te stvari, ki potem s časoma razpadajo in tvorijo organsko snov. Plast slame bomo spet obtežili malo z preparelim kompostom. Naslednjo bomo dodali plast šote. Šota rahlja samo površino, zadržuje nam vlago v gredi. Dodamo jo tam nekje okrog 10 cm v plasteh. Na koncu dodamo še vrtno plast zemlje, oziroma zemlje za sajenje. Poravnamo. Naj vsebuje dovolj hranil. Ne smemo, da je preveč suha, da ima vse nekaj šote not, da primerno zadržuje vlago. Gredo bomo sedaj pustili tam nekje 2 tedna, da se posede, se poveže. Lahko še dopolnimo zemljo tudi do vrha, ker potem se posede in pride malenkost nižje in je primerna za sajenje. Gredo lahko prekrijemo tudi z agrokopreno, s katero še pospešimo samo preparevanje in pa v tem spomladanskem času se zemlja hitreje ogreje, zadrži vlago, je lahko presejemo in pa presajamo. V prejšnji oddaji smo v rubriki Zgajo na obisku predstavili spletno aplikacijo za načrtovanje samooskrbnega vrta. Davor in Neška sta del vrta kasneje tudi pognojila. Mira pa zastavila nagradno vprašanje. Katero organsko gnojilo v granulah sta z našim svetovalcem uporabila tokrat v prispevku? To je bilo gnojilo Plantella Nutrivit za listno zelenjavo. Tokratno nagrado prejmejo Anja Petršič z Koga, Tjaša Kovačič iz Šempetra pri Novi Gorici in Dragan Vardič iz Žirovnice. Če bi radi prijeli vrtne karte in leseni vrtnarski zaboj Mizarstva Bajt, pa nam do četrtka napišite, katero vrtnino je Vilma Bajt posejala v papirnate setvene lončke. Odgovor in nagrajenci bodo znani v prihodnji oddaji. Če boste ob materinskem dnevu mami podarili orhidejo, jo lahko še domiselno okrasite. Lonček s falenopsisom lahko oblečete v manjše kavbojke. V gozdu naberete mah, iz njega naredite venčke, ki jih položite drugega na drugega in v takšen val ustavite cvetlico.
Phalaenopsis lahko postavite v aranžersko stiroporno kroglo, ki ste jo ovili z volno, ali ste z volno povezali lubje okrog lončka. Pogledali si bomo, kako lahko lonček, ki mogoče ni barvno skladen za samo lončnico, na enostaven način preoblikujemo in naredimo iz tega ponovno drugačen izdelek. Lubje, v tem primeru imamo obeljeno lubje, lahko ga naberete v gozdu in ga potem drugače položite vertikalno. Tega bomo pač položili krožno okrog lončka. Imamo mogoče kakšno dekorativno vrvico, ne nazadnje tukaj imamo tako dekorativno čipko, lahko bi uporabili tudi malo manjši pas. Pogledamo, če imamo mogoče pri roki kakšno dekorativno ščipalko, vrvico, odstranimo te klasične pripenjalce naših orhidej. S tem dodamo neko osebno noto. In zaradi tega, da nas ne bo motil še lonček za drugo barvo, lahko pokrijemo z lubjem. V tem primeru bomo izbrali še tako sivkasto perje. Puhasto deluje in imamo nežno darilo tudi v tem smislu. Da pa naredimo nekaj posebnega, moramo biti nekoliko bolj vešči. In sicer orhideje rastejo v svoji domovini, v pazduhah vej, so epifiti ali po domače povedano podnajemniki na drevju. Torej lahko orhidejo, kot je Phalaenopsis, izlončimo. Odstranimo substrat, vendar ne v celoti, namreč nekaj ga potrebuje ta orhideja zato, da jo bomo potem lahko lažje oskrbovali. Zelo nežno odstranimo te oporne palice, namreč v domovini ti cvetovi visijo navzdol, so povešavi. Sama orhideja potem lahko v taki dekoraciji zdrži enako kot v lončku. Namreč uporabili bomo peno, v katero bomo ovili koreninsko grudo. Pri tem pazimo, da koreninsko grudo ne poškodujemo. Naj pa omenim, da ko ta orhideja odcveti, potem je zelo dobrodošlo, da jo ponovno presadimo v navaden lonček, se pravi v tisti lonček, ki smo ga prihranili od orhideje, ker orhideje imajo namensko lonček prozoren. Kot vidite, so korenine te orhideje zelene, kar pomeni, da v naravi te korenine rastejo tudi navzdol in preko njih tudi poteka funkcija kot pri listih, namreč fotosinteza in s tem se v bistvu orhideja tudi hrani. Takole smo zdaj naredili neko oporo, v katero potem lahko tudi zalivamo to orhidejo in pa seveda vlago vzdržuje pena. Da pa zgleda naravno, bomo to vse skupaj prekrili z mahom. Predhodno smo pripravili oporo. Ta večji kos, ki ga lahko najdemo v drvarnici, lahko damo na samo železno oporo, kot je tu. Kot vidimo, smo koreninsko grudo zakrili z mahom. Nekaj smo pustili tukaj prostora, da lahko tudi zalivamo. Hkrati moramo narediti še luknjo skozi PVC folijo. In predhodno smo pripravili tu štrcelj, na katerega bomo obesili zdaj to orhidejo. Orhideja brez same opore lepo pokončno stoji, vendar sčasoma se bodo ta stebla lepo prevesila, kot je v naravi. Če malo bolj podrobno pogledamo te orhideje, vidimo žametast poprh. Ta poprh je s posebno tehniko nanešen. Gojitelji so ugotovili, da lahko brez škode to orhidejo tudi tako preobrazimo. Je zelo nežen. Orhideja ostane v takem stanju približno eno leto. Če ima dobre pogoje, se ta poprh tudi lahko preraste, drugače pa orhidejo enostavno zamenjamo.